začetku pojasnil svoje stališče. Hvala. Socialni demokrati ocenjujemo, da minister Janko Veber dela učinkovito, dela zakonito, da je dober minister in socialni demokrati ministra Janka Webera podpiramo. Mi se zavedamo, da je minister odgovoren tako za obrambo, kakor za varstvo pred naravnimi in drugimi nesrečami, kakor se tudi zavedamo, da je pomemben del teh dveh sistemov tudi sistem informiranja in komuniciranja. Poslušali smo današnjo izjavo gospoda ministra, kjer je zelo jasno povedal, da je njegovo ministrstvo pripravljalo informacijo o kakovosti zagotavljanja teh informacij tudi v bodoče, tudi če pride do spremembe lastništva. Ta informacija po navedbah ministra je bila posredovana vladi, na vladi jo še ni bila obravnavana in mi mislimo, da je se vprašanje, a je minister naredil vse, kar je potrebno, lahko pojavilo samo v primeru, če ne bi skrbel tudi za to področje, za katerega je po zakonu tudi zadolžen. Mi čakamo, da bo informacija na vladi obravnavana in še enkrat naj povem, minister Weber je učinkovit minister, je dober minister in ima vso podporo socialnih demokratov. Se pravi, vi kot član te vlade še niste videli te analize Morsove? Nisem videl nobene to vrstne informacije, vem pa, da enkrat na neko drugo razpravo minister Weber omenil, da je to gradivo poslal na vlado, vendar do nas kot ministrov še ni prišlo, predvidevam pa, da bo nekoč prišlo. Pa se vam zdi prav, da se Morso ukvarja s temi vprašanji? Veliko je mnenj namreč v državnem zboru danes, da je to vprašanje za Sovo, ne? Minister je odgovoren za delovanje sistema obrambe in sistema ki nas varuje pred naravnimi in drugimi nesrečami. Del tega sistema, pomemben del so komunikacije, informiranje in po ministrovih navedba gre 90% teh komunikacij in informiranja preko gospodarske družbe, ki se prilagaja. On je tudi dolžen, da kakršnakoli bo prodaja, kdorkoli bo kupec, da bo ta sistem kakovostno deloval tudi naprej. Tako da meni je jasno, da minister mora tudi informirati tudi vlado, kakšne bodo v bistvu nadaljni postopki in kako bo zagotavljal, da bo ta sistem deloval tudi naprej in te ne vidimo nič spornega. Torej, ste vi v SD naročili, da to naredi to analizo oziroma mogoče vi osebno ali pa kot predsednik stranke ali pa v stranki? To ni stvar strankarskega ali političnega delovanja v Sloveniji, to je stvar ministrstva in stranka se ne mešuje v delovanje ministrstva. Janko Veber je pa obrambni minister in kot obrambni minister mora tisto početi, kar je v koristi države. Ampak najbolj se strenjate, težko se izogniti tukaj občutku, ne, da ste ravno vi oziroma gospod Veber prav posebno, ne, tisti, ki nasprotuje prodaji Telekoma. On je edini, če se ne motim, edini, no, ki takrat tudi ni glasoval za ta paket prodaje. Pravzaprav je predaj Telekoma označil za kraj stoletja in tako naprej. Ne? Mi nekako že v konfliktu interesov. Mi ne vidimo tu nobene povezave, to pa zato, ker on ne more za svojimi informacijami vplivati na takšen ali drugačen potek, je pa dolžan, da skrbi, da kdorkoli lastnik Telekoma, da skrbi, da bo sistem informiranja in komuniciranja na obeh sistemih, to je obrambe in zaščite pred naravnimi nesrečami, tudi vnaprej deloval. Jaz celo mislim, da bi se postavilo vprašanje, dokolikor on ne bi bil skrbnik, kar po zakonu mora biti teh sistemov in ne bi se pripravljal tudi na kakšne drugačne situacije in potem bi čez čas ugotovili, da sistem ne deluje, potem pa bi bilo vprašanje, ali dela vse in ali je vse naredil, da nas kot državo varuje. Ali poznate vi vsebino teh izsledkov? Ne. Tisto, kar edino poznam, je tole, da vem, da je minister med neko drugo razpravo omenil, da je na vlado poslal informacijo, to gradivo pa še vladi ni bilo, torej ministerskemu zboru posredovano. Ne, je bilo posredovano na vlado, se pravi, kje bilo, to gradivo je? Bilo je posredovano na vlado, to pomeni v praksi verjetno, ali je bilo posredovano v kabinet generalnega sekretarja oziroma kateri drugi kabinet, ker gradiva, ko se pošlje na vlado, to ne pomeni, da fizično pridejo na vlado, ne, to je tudi neka procedura. Nam kot ministrom to gradivo na vladi, tudi točke, še ni bilo na to temo. Torej, menite, ste prepričani, da ni deloval v nasprotju z zakonom o obrambi, mislim, da govori o členi od 32. do 36. o tem, in da ni kršil pooblastil. Tako, da praktično obveščevalna vojaška služba ne posega, bom rekla, v tržne, ne, komercialne, ampak samo v javno in še, če gre za obveščevalne, da samo v tujini. Jaz sem danes prebral izjavo ministra, včeraj mi je minister tudi poklical in povedal, da se pojavljajo očitki, da pa je on v celoti deloval zakonito, glede na njegova pojasnila, tako danes, kakor tudi včeraj, lahko samo ugotovim, da imamo srečo, da imamo dobrega ministra, ki skrbi za to, da bomo varni tudi v prihodnje. Torej, če vas pravi, samo mu zaupate, niste pa sami preverili, če je deloval v skladu z zakonodajo? Poglejte, minister pozna zakonodajo, na podlagi katere deluje, minister je zato, ker mu stranka tudi zaupa razlage, ki jih je danes podal
pravzaprav so verodostojne. In še enkrat naj povem, mi smo veseli kot socialni demokrati, da imamo ministra, ki skrbi za varnost države. Kako bi vam po vaše zagotovili to, če bo Telekom prodano celoti, to še naprej obrambno in varnost? Jaz predvidevam, da to v bistvu ta odgovor mora dati ta informacija oziroma tudi vsi ostali, saj v bistvu Telekoma, kolikor meni znamo, ne koristi samo sistem obrambe oziroma sistem zaščite pred naravnimi nesrečami, ampak tudi nekatere druge državni sistemi. Vendar to pa težko dam, kot predsednik stranke te izjave spoh ne morem dati, kot kmetijski minister pa tudi ne, ker to ni področje kmetijskega ministrstva. Lahko torej zagotovite, da vam minister ni na stranki obrazlagal, kaj v tem dokumentu piše. Je samo na vladi z oznako interno in vi ste minister seznanjeni. Poglejte, to informacija, ki jo je očitno minister pripravil in poslal na vlado, vlada je pač ni obravnavala, to ni stvar strank, politične razprave in podobno. Mene kaj čemu skrbi, da se kakšna komisija za nadzor v bistvu pričenja obnašati politično in da razpravljamo o sistemih varnosti, obrambe, zaščite, o katerih se običajno ne razpravlja. Ti sistemi so zato tukaj, da nas varujejo in morajo učinkovito delovati. Minister je pa pristojen za to, da poskrbi, da kakršnekoli bo lastništvo, kakršnekoli bo spremembe lastništva, da sistem obrambe in varovanja pred nesrečami, da učinkovito deluje naprej. Ker zdite torej, da gre za vladni projekt, kot je gospod Veber tudi dejal? Ja, za stališča posameznega ministra gre predvsem za njegovo pristojnost. Ne, vsak minister mora poskrbeti, da tiste stvari, za katere je pristojen po zakonu, da delujejo tudi naprej, pa kakorkoli se okoliščine spreminjajo. Vlada pa tudi ima svojo pristojnost kot celota in zato je pomembno, da gradivo tudi pride na vlado. Kaj potem menite o pozivih kot stopu? Poglejte, to, da opozicija poziva koalicijske ministrice ali ministre kot stopu, to verjetno je njihov način dela, ampak tukaj imajo zelo slabe argumente. Tukaj imajo opravka, imamo opravka z ministrom, ki je učinkovit, ki je dober in ki skrbi za varnost v Sloveniji. Pričakujete, da bo ministra zaščitil tudi predsednik vlade? Absolutno. Poglejte, vsak predsednik vlade mora ščititi dobre ministre. Hvala vsem. Hvala, hvala predsedniku. Hvala, ker ste prišli.